Saša, lepo pozdravljeni, hvala, ker ste danes z nami. Kot vedno, izgledate odlično. Zdi se, da ste polni energije in pozitive. Je za vami lepo poletje? Hvala lepa. Tina, jaz predlagam najprej, da se tikava, zaradi tega, ker bo dosti lažje vse za naprej. Jaz imam rada ta malo bolj pristen stik z ljudmi in vem, da bova to super speljali. Kar se tiče poletja, ni za mano takšno poletje, kot bi si ga želela, res ne. Zaradi tega, ker je bilo letošnje poletje razsuto. S Miho sva bila nekako zaposlena na čist različnih projektih, kar je pomenilo, da pravzaprav ni bilo nobenih skupnih počitnic in da sva poskušala vsak po svoje reševati Arijine počitnice, da bi bile počitnicam podobne. Tako da nekaj je bilo morja, ampak sama organizacija tega poletja je bila pa letos tako, ne. So bila tudi že poletja, no, ki so tekla bolj gladko, ker smo bili več časa skupaj in ker so bila bolj sproščena. Tako da zdaj v bistvu nekako, moje misli so že tam nekje pri krompirjevih počitnicah. Ti boste takrat privoščili malo več sonca? Jaz upam, ja. Malo več sonca, predvsem pa malo več miru, tega, da bomo tako na zen malo meditirali. Letošnje poletje pač je bilo namenjeno delu in glede na to, da sva oba dva v svobodnih poklicih, sva se že zdavni naučila, da takrat, ko se delo dogaja, se je treba ukvarjati z njim, se je treba dogajati z njim, ker pri nama je tako, da nikoli ne veš, ne, kdaj pride tist naval, včasih pride ob nepričakovanih mesecih. Pa sta si privoščila vsaj kakšno tekilo, malce se hitam, veste, na kaj namigujem. Pravzaprav za vam je delovno poletje, izšel je nov singel, Daj tekilo. Mi zaupaš kaj več o novem komadu? Ja, kakšno tekilco sva si pa privoščila, čeprav moram priznati, da je moj alkoholček, če že posežem po njemu, kar cvičak, pa še pol ga tako izdatno razrečem, pa dam noče let, tako da je res pač en tak blažev žegen, pravijo, ampak varno ga lahko pravzaprav popivcaš cel večer in to mi ustreza. Drugač pa, ja, tekilo smo pa peli na spotu, peli in pili seveda na spotu. Zdaj po 3 letih je izšel moj novi videospot, tudi nova pesem, pravzaprav po 3 letih. In tudi to smo mogli tako nekako zelo na hitro zrihtati, česar nam ne bi ratali brez prijateljev, ki so se res tako, bi rekla, ljubeče in podporno vključili v ta proces in res omogočali vse na 1, 2, 3, na čez noč in je bilo na konc koncev res lušten. In ja, tudi en mečkan tekile se pa je popil. Spot zgleda odličen, poln je ene energije, tega poletnega vajba. Zdi se, da vi več kot žarite. Je pa nekaj, slišala sem, da je bilo za kamero malce drugače. Kaj se je zgodilo? Namigujem na poškodbo. Ja, res smo se imeli lušten. Mogoče je tudi sama poškodba sledila iz tega, pa ne zaradi preveč tekile, ampak zaradi tega, ker si pač malo manj osredotočen, pozoren, ker malo pomahaš tukaj, malo tam, ej, zdaj le bomo takoj. In pač, ja, pa je šla noga, pač bile so ene stopničke take nizke, jaz sem se ukvarjala z uhanom, ker njih stal noter in sem v res visokih štiklah, pač mi je spodvil nogo in je šel gležen čist do tal in so vsi sam naredili, no, skratka, ja, jaz tudi. To se mi je zgodilo zraven bazena, takoj sem v bazen dala nogo. Potem so pa že pretekali ven s tistimi ledenimi obkladki in smo potem pač pol urce tist imeli gor za vid. Pojedla sem 2 močne tablete proti bolečinam, ki jih je imela moja draga menedžerka in posvojena sestra, no, men, sabo.
Ne vem, kako to, s tem se nisem ukvarjala, kako to, da take fajn tablete sabo nosim, ampak skratka, ja, očitno je mislila name. No, vse smo potem zrihtali, noga je oplahnela in potem so nekateri, ker so bili tam tudi plesavci oziroma ljudje, ki so se ukvarjali s plesom že celo življenje, so rekli, zdaj, če imaš zvit gležen, najbolj, kar lahko narediš, je to, da kljub bolečinam migaš z njim. Zdaj, ne vem, če bi bila res huda poškodba, najbrž to ne bi šlo skos, ne? Ampak tako pa je. Tako pa so me prepričali, da migam, tiste tablete proti bolečinam so prijele in mi smo cel dan snemali. In bilo je top. Nisi se zlomila, torej držim misel, nisem se rodila, da bi se zlomila. Ja. To je namreč citat iz vašega novega singla. Res je. Ta nekak misel mene že celo življenje nekako spremlja kot en moj moto, bi rekla. Ljudje velikrat mislijo, da se slabe stvari dogajajo pravzaprav samo njim. Vsi smo nekako tako naštimani, da pomislimo, zakaj pa ravno men, a res jaz zaslužim nekaj tacga, ampak skratka, slabe stvari se nam dogajajo vsem. Zdaj ne govorim o, ne vem, bolezni ali pa smrti otroka, to je stvar, ki je neprimerljiva po moje z vsem drugim in ki jo niti v noben pregovor, niti v nobeno moto življenja ne moreš dati, ker je prehuda in preveč nepredstavljiva, ne, po bolečini. Ampak pravzaprav vse druge stvari, kot so razočaranje, patci, neuspehi, to, da si osmešen, to, da si izdan, to, da si nalagan, skratka, od teh slabih stvari vse se nam, vsem ljudem enak dogaja pravzaprav. Ne? Zdaj gre samo za to, kako to v življenju vzameš in vzameš to kot pač nekaj, ob čemer se moraš zrušiti in reči, kako se je to meni moglo zgoditi, tega pa jaz ne zmorem, ali pa rečeš, ok, grozan je, ampak tudi to zmorem. Tudi to zmorem iti čez. Pač drugač sem bila vzgojena v življenju, da bi me stvari sesule. Jaz vem, da lahko pravzaprav razen tistega, kar sem prej omenila, premagam čisto vse. In se soočam z vsem in namesto, da bi rekla, joj, življenje, kako mi moraš nekaj tacga dati, rečem, no kaj je, ja, jaz še stojim. Pa, ampak seveda pa ne rečem zraven, probi še močnejška, to pa res ne. In tudi nikoli v življenju ne rečem, kaj še se mi še lahko zgodi, zaradi tega, ker se zelo dobro zavedam, da se lahko zgodijo vedno dosti hujše stvari. In se probam nikoli za nobeno stvar ne smiliti sama sebi. Za konec vas samo še malce izovem. Za vami je prvo leto zakona. Kaj se je v zakonski zvezi spremenilo, obogatilo? Pa zdaj, če tako povem, najbolj se je spremenilo to, da sva res ful manj skupaj. Česar si jaz res nisem predstavljala za prvo leto zakona, ampak nobeno leto še ni bilo tako razbito, toliko ločeno kot letošnje. Tako da, ja, to vsekakor ni stvar, ki bi si jo človek želel ob prvem letu zakona, ampak kot sem rekla, navadili smo se, da življenje gre, ti pa lahko samo plavaš z njim ali pa ostaneš odzadi. Tako da se poskušamo prilagoditi po najboljših močeh, uživati v tistih trenutkih, ki so skupni. Zdaj, Miha se je definitivno navadil, kako sam poskrbeti za določene stvari, za katere sem jaz prej poskrbela. Jaz sem se pa tudi v tem času navadila, kako zvezati elektriko, kako naštudirati filter na bazenu, kako ne vem, ščistati odtoke. Skratka, blazno sva ratala, samo zadostna, samo zavestna in iznajdljiva. In jaz mislim, da v življenju to enkrat pride prav. Absolutno. Ne? Ni pa toliko fajn, kakor bi človek upal, ne? Oziroma upam, da bo drugo leto drugačno. Ampak kjer je ljubezen, je pot. Tako da jaz verjamem, da boste našli svojo pot. Jaz vam želim, da bo polna ljubezni, energije, veliko nasmehov in vaše pozitive.
Najlepša hvala. Ljubezen je res gonilo sveta in najlepša stvar, ki ta svet nekako drži skupaj. Tako da ne smemo ob tem pozabiti na ljubezen do sebe, to absolutno ne. Če pa to ljubezen lahko delimo drugim, pa ni lepšega poslanstva.